pozdrav še v mojem imenu, v imenu ministrstva. Za sodelavci smo pripravili prezentacijo, katero bomo sedaj vam predočili. Tako smo se nekako zamislili vsebino. Namen te prezentacije je, da nekako razložimo ta pravno-zakonodajni vidik za statistikami, da se vidi, kje je to ključno kmetijstvo v naši državi. Teda pravne vidiki imamo ta pravna podlaga v Evropski uniji, s tem tisti, kateri se ukvarjajo, s tem se seznanjeni. Naša država je vzpostavil to, kar sem dodatno obkrožil, pravilnik o ekološki in predelavi kmetijskih pridelkov oziroma živil. Ta novi pravilnik je v javni razpravi to zbiti. Da tisti, kateri še niste ga pogledali, pogledajte, če imate da dodajte kakšne dopolnitve, pripombe, ste dobrodošli. Seveda, mogoče sem malo gospodarstvo ponovil, kar so naši predhodniki povedali. Spodbudno so stvari, ki jih vidimo tukaj. Podatki iz 2016 ste videli, da je do 3500 kmetij vključenih, letos jih je že skoraj 120 več in enako je krožni certifikator, da bi bilo več. Ob tem seveda se pa povečuje tudi število hektarjev proti ekološkim kmetovanjem. Površine, ki so pri nas, to so podatki za 2016, je bilo 43 tisoč dolarjev hektarjev. Država v tem, kot je že ministri se ostavijo, 80% v grafiki je tudi ostale podatke imate te, ker se izsledijo sukcesivno dolarjev. Spodbudno je tudi trend, ki ga vidite v tem grafu, da raste število izdanih certifikatov. Če gremo čisto na začetek, 412 certifikatov v letu 2002 in v dobro 15 leti smo prišli že na 3200, s tem, da je to kar zajetna količina, kar se tiče izdanih. Podatki so že pripredočeni pred nami, nekako se ve, da je evropski trg je okrog 11,4% večji bil v 2016 do 2015. Gospod direktor je povedal, da je največji površine krožki v Španiji, Nemčiji, Italiji, Franciji. Povprečno se pa v Evropi porabi 1,60 evrov za ekološko živino. Seveda Španjolci, Švica ima več kot 270 evrov na pasivu. Zdaj še nekaj podatkov o ekološkem kmetijstvu v Evropi. Podatki, ki jih vidite, so potegnjeni iz podatkovne baze. V Evropi je 13,5 milijona hektarjev, od tega ima Španija 2 milijona. 2,7% evropskega kmetijstva je okoljskega, mislim, ekološkega. Podatek ni zavajajoč, podatek je za celotno Evropo. Evropske unije, je pa tisto spodaj, pa 6,7%. In vidite, da se drastično približuje z leto v leto. V zadnjih 9-10 letih je šlo za 73% zgor. Prodaja, kot je že gospod Cveto povedal, je bilo 33,5 milijarde, Nemci 9,5, Švicari porabijo 240 evrov na ekološko podjetje. In največji sponsor vseh Danci, ki je 9,7% vsega prodajnega prodaje, živil v trgovini prodaje. Sloven, če gledamo statistiko, slovensko ekološko kmetijstvo ni spalo. Smo na 9%, slučajno postavili 9. mesto v Evropski uniji, v količini. Dejansko ta trend se nekako ugledljivo dviguje vsako leto. Že spodbudno je drug podatek, temu, da smo v tem grafu na repu,
Povprečna velikost kmetije 12 hektarjev. Vsi sirji se ukvarjate s kmetijstvo, povedite, da je v pozadnjih podatkih povprečna kmetija v Sloveniji 6,6-7 hektarjev. Kar pomeni, da je ekološka kmetija vlada večja, če se nam počeno, večja polupričajna kmetija. To je tisto, kar je že minister spostavil, se podločja zadeva, ki bodite v vaši stroki mogli v prihodnosti kar upraviti, da nekaj razmislekov, što nosi se vse to vse ekološke zadeve, kar sami vse. Tega je živi živali, 7% v Sloveniji je prišiče, pa 1,3%, kar je nekje, nas so nekje v sredini Evrope. Ta akcijski načrt za ekološko kmetijstvo se je zaključil leta 2015, imel je delež, imel je določene ukrepe, določene ukrepe. Seveda mi smo naredili analizo, kje smo, kako smo, vidimo lahko, kaj se je zgodilo, kar se tiče delež ekološki kmetij, želja je 15%, prišli smo na 5,2%, delež kmetijski zemljišč je bil 20%, smo na slabih 10%, in delež ekoloških živil slovenskih preka želja 20%, seveda temu smo pa najmanj sledili, smo še nismo dosegli procenta, oziroma 0,2%. Turistične kmetije so se zgodovine. Seveda, naslednji dokument, ki je pa trenutno veljavn, je pa resolucija. Kot je ministra omenil, ta dokument je zdaj nekje nam napisuje smernice za delovanje kmetijstva v prihodnje in v segmentu ekološkega imamo teh nekaj segmentov noter napisani. Ključne so povečan tržne ekološke predelave in predelave in seveda vseh površin. V letu 2020 smo si zadali, da bo med 55 tisoč hektarjev. Problem je, da se v povprečju izgubujemo tako 6 tisoč hektarjev na leto, do 4 tisoč. Mislim, da ta cilj, ki je z nekim dodatnim načijo v zadnjih treh letih, možno, da bi se ta stvar posledila. In posledično s tem, ko se uvečevala število hektarjev oziroma število kmetij, bi se ta dva podatka, kot je bil želja v leta 2011, da bi imeli 5000 kmetij z, v ekoloških kmetij, zdaj smo na 3600, to je zrovno, več ko bo kmetij s tem se ukvarjal, večja bo seveda površina hektarjev. V segmentu programa razvoja podeželja, podatki, ki smo na tem slajdu societeta pripravila, se vidijo. To je prejšnja perspektiva.